Prenašamo energijo, ohranjamo ravnovesje. Si želite učinkovit in sodoben sistem proizvodnje energije z znatnimi prihranki pri stroških za elektriko? Izkoristite energijo sonca. Odločite se za sončno elektrarno na ključ Energije Plus. Z lastnim virom energije boste ustvarili takojšnje prihranke pri stroških elektrike. Investicija v sončno elektrarno se vam bo povrnila v 8 do 10 letih. Sončno elektrarno na ključ vam postavimo le v nekaj korakih. Najprej vam pripravimo informativno ponudbo in po vašem naročilu sledi ogled objekta. Po ogledu vam pripravimo končno ponudbo in po njeni potrditvi tudi pogodbo za postavitev elektrarne. Vso dokumentacijo in soglasja vam uredimo mi. Poskrbimo za postavitev, zagon in prevzem sončne elektrarne. Delovanje sončne elektrarne lahko spremljate prek spletne aplikacije. S paketom Samooskrbna brezskrbnost pa za nadzor in vzdrževanje poskrbimo mi. Energija Plus. Lep pozdrav, spoštovane in spoštovani, vodaj sreda v sredo. Pol pretekla zgodovina je nekaj, s čimer se sicer ukvarja nekaj uradnih inštitucij, pa nekaj posameznikov, pa vendar mislim, da do danes še vedno nismo odstrli vse tisto, kar bi nam lahko skozi dokumente in druga dejstva, ki so shranjena ali v arhivih ali kjerkoli drugje, pokazali, povedali, da konec konca malo bolje spoznamo nekatere ključne dogodke, ki so se dogajali v tem polpreteklem času. Eden od tistih, ki je pravzaprav, bom rekel, svoj življenjski slog našel prav v proučevanju zgodovine, je dvakratni doktor zgodovinskih ved, doktor Ivan Rihtarič. Lep pozdrav. Lepo pozdravljeni. Jaz preprosto za začetek bom gledalkam in gledalcem povedal razlog, zakaj smo skupaj. Prvi zato, ker bi rad, da nekaj besed pove vam o vaši prvi monografiji in doktoratu, to je o častniku Štajerec in pa Nemcem prijazni Slovenci v prvi svetovni vojni. To je eno zgodovinsko obdobje, vezano na prvo vojno in po koncu prve vojne. Drugo pa je najnovejše, ki je staro 2 leti, če se dobro spomnim, prav tako monografija iz doktorata, drugega doktorata, je pa delovanje organov državne varnosti oziroma UDBE v okraju Gornje Radgona in Radgonskem kotu med leti 1945 in 50. Začniva najprej, spoštovani dr. Rihtarič, v 100 let nazaj, ker zdaj počasi tudi mi, Prekmurci, bomo proslavili stoletnico priključitve oziroma združitve z matico, pa vendar se mi zdi, da nekatera zgodovinska dejstva iz tega obdobja niso še povsem jasno definirana. Ja, glede na to prvo omenjeno dizertacijo, naj povem, da sem se te nacionalne problematike spodne Štajerske v okviru Avstro-Ogrske monarhije dotaknil že med študijem oziroma pri diplomski nalogi, kjer sem obdelal volitve v Avstrijski državni zbor leta 1906 in 1907. Pri tem sem pregledal časopis Štajerc in seveda ob koncu volitev pri rezultatih naletel na to, da je manjkala v sicer zvezanem zvezko časopisa Štajerc prav številka, ki je komentirala rezultate volitev. Tam sem napisal pač v diplomski nalogi tezo, hipotezo, da je verjetno bil zbiratelj tega časopisa pristaš te štajerske, štajercijanske stranke in da je verjetno uničil časopis z nekega razočaranja. No, potem sem diplomiral, služba in tako dalje in v nekaj priložnosti sem potem v Gradcu, v Joanneumu dobil 4 kolute Štajerca. In tam seveda takoj pogledal, kaj je za tisto tako imenovano manjkajočo številko. Ugotovil sem pravilno, da je bil rezultat porazen,
In tako sem potem seveda imel celotno sliko teh volitev in vsega tega pred sabo. No, potem pa je nanesla priložnost, da mi je koroški Slovenec dr. Felix Bister ponudil v meduniverzitetno izmenjavo možnost podiplomskega študija oziroma doktorata na univerzi v Celovcu. To je danes ta znana Alpe Adria univerza v Celovcu. Tam sem dobil čudovite kolege iz večjih dežel, to se pravi Furlanije, Julijske krajine, Koroške, Slovenije, z podobnimi mednacionalnimi temami. No in tam je potem nastala ta dizertacija, ki govori, kot smo omenili, obdobju prve svetovne vojne in se že nakazuje nekaj o tem, kaj se kaže ob tem pričakovanem razpadu Avstro-Ogrske monarhije. Pa vendar, koliko sem lahko prebral oziroma izluščil vsega tega ven, že ko so se odvijala pogajanja za razmejitev, so pravzaprav še vedno trajali neki notranji boji o tem, ali ta del Štajerske priključiti novo nastali Avstriji, ali naj to gre v novo nastalo kraljevino SHS. Zanimivo je nekaj, da čeprav gre za Štajer, za slovenski časopis, so navijali, da se ostane v Avstriji. Ta časopis Štajerc izhajal iz Naptuja, ne? To moramo povedati. Ja, je izhajal Naptuja od leta 1918, prav do razpada Avstro-Ogrske. Imel za tisti čas kar visoko naklado 15.000 izvodov, pisan v slovenskem jeziku. Vendar je zagovarjal tako imenovano nedeljivo Štajersko, se pravi nič o spodni Štajerski oziroma Unterštajermark, ampak je poudarjal neločljivost Štajerske celotne, poudarjal pomen nemškega jezika tako za Nemce kot tudi za Slovence. Štajerc je ustanovil tudi Štajerčevo stranko, ki dejansko je nekaj pomenila lokalno, predvsem z znanim ptujskim županom, veleposestnikom Ornikom, dočim na državno-zborskih, deželno-zborskih volitvah pa seveda ni mogla konkurirati Koroščevi slovenski ljudski stranki na izrazito, jasno, slovenskem podeželju. Morda ena zanimivost za nadaljevanje v Jugoslavijo, ko je bil v državnem zboru proglašena Majniška izjava, jo je časopis takoj objavil in seveda takoj komentiral, da je to neke vrste finta, kot pravimo, oziroma podlost te izjave, da se ustanovi pač neka zveza južnoslovanskih narodov v okviru Avstro-Ogrske. Ne bo to, ampak kot je zapisal, to je takoj enota, ki se bo priključila kraljevo morilcem, tako so imenovali kraljevino Srbijo, gleden pač na zgodovino. Ker naj bi bila povzročitelj konec konca prve svetovne vojne. Tako, ja. Seveda ta zadeva se je potem konec novembra oziroma s 1. decembrom uradno tudi pokazala. In Štajerc se je imel tudi za glasnika slovenskega kmeta. No in kaj je to Nemcem prijazni Slovenci? To se pravi, neke vrste, bi danes rekli, globalizacijo je zagovarjal češče, slovenski jezik je premalo, da bi z njim kaj opravili v Avstro-Ogrski, kaj šele, na primer, v Zahodni Evropi, zato se je treba učiti nemščino in seveda te ljudi, ki so nekako simpatizirali, jih je imenoval potem Nemcem prijazni Slovenci, kljub temu, da je na slovenski strani nekako izraz, ki pa ni čisto najbolj primeren, nemčurje, izdajalci, renegati in tako dalje. Ampak to se pravi, sploh nacionalna struktura na spodnjem Štajerskem
je bila zelo poenostavljeno takšna izrazito slovenska narodna zavest na podeželju, ki jo je nekako kontrolirala in držala od lokalnih, deželjnih, državno-zborskih, že prej omenjena Slovenska ljudska stranka. Po mestih in trgih seveda večji vpliv nemških strank, takih in drugačnih. Tu so predvsem tri velika mesta na spodnjem Štajerskem, to je tako imenovani Trnjavski trikotnik, Maribor, Ptuj in Celje. S tem, da je Ptuj dejansko izgubljal moč med temi tremi, najpomembnejši je bil Maribor, potem Celje, potem šele Ptuj. Seveda Ptuj zaradi tega, ker je z zgraditvijo južne železnice Maribor dejansko na tej liniji od Dunaja do reke oziroma do Trsta pridobival politično, gospodarsko, tudi z delavstva je bilo več v Mariboru in tako dalje. In dejansko se je pokazalo, da Avstro-Ogrska umira. Časopis je seveda do konca vztrajal in bil prepričan, da se bo uredilo tudi po tistem famoznem poizkusu, ki pa je bil dejansko prepozen novega cesarja Karla, ne, da bi nekako zadeve umiril, zaustavil razpad Avstro-Ogrske. Ponudil avtonomijo. Ja, nekaj ponujenega. Vendar je danes en zelo pomenljiv naslov ene dizertacije oziroma ene monografije prej omenjenega doktorja Bistra, Cušpet. To se pravi, prepozno je to prišlo, ne, in dejansko se je potem s 1. decembrom leta 18 zadeva za Slovence zasukala na Balkan. Generalmajster, tudi njega ste omenili noter v tej monografiji, on je konec koncev svoje vojsko, vse kar stiče do Radgonskega kota, jo postavi na nek nacionalno mejo, s tem, da potem, ko se je zgodila delitev na Pariški konferenci, so ostali v Radgonskem kotu Slovenci, v Apaški dolini pa Nemci, oziroma Avstrijci. Seveda, to se pravi, uspešna akcija generala Maistera s 1. decembrom 18, ko je poslal 600 četov Mariborsko čez Špil po železnici do Radgone, potem 20-mesečna zasedba Radgone, začetek slovenizacije, uvajanje slovenskega jezika, tudi časopis Murska straža, kot tednik je izhajal v avstrijske Radgone, potem se je preselil v Gornjo Radgono. Seveda, delovanje na Pariški mirovni konferenci je bilo tako in drugačno z vplivom velesil. Tu morda ena zanimivost, da so tudi Japonci kot zmagovalci Prve svetovne vojne dodajali svoj piskrček, kot pravimo k tem zadevam. Morda ena lokalna zanimivost. Japonček je bil zelo navdušen nad ljutomerskim vinom in zagotavljal, kako bo on zagovarjal interese tega dela Štajerska in tako dalje. Seveda najvplivnejši so pa bili potem za primer Štajerske, te severne meje pa sami Italijani, ki vemo, da so v zgodovini bili pravzaprav po prvi in drugi svetovni vojni vedno nekako špekulantsko, tako ali drugače so vozili slalom. Morda še tu, da je potem z mirovno konferenco oziroma z pogodbo Saint-Germaino, kot ste omenili, pa Radgonski kot Radgona in teh pet dvojezičnih vasi ostalo v nemški Avstriji, tako se je namreč Avstrija v začetku imenovala, dočim Apaško polje z večinsko nemškim prebivalstvom, pa je potem prišlo pod novo državo Kraljevino SHS. Tu še morda omenimo to, da je seveda prisotnost generala Maistra in seveda potem uradne jugoslovanske vojske nekako do Kučnice bila vplivna in da je prej omenjeni časopis Murska straža z dopise iz Prekmurja, to je bila ena stalna rubrika v časopisu,
nekako pozivali so Prekmurci, pridite, pomagajte, ura je 12, ne 5 minut pred 12 za rešitev. Namreč to je bila nevarnost, kad vemo revolucije Bela Kuna in vse ostale zadeve. In seveda potem je le prišla odrešitev, kot pravimo, poletje avgusta leta 19, s tem, da je pa še zadeva za konkretno Radgonski kot Apaško polje oziroma za severno mejo, pa se potem zavlekla še eno leto, pravzaprav z dokončnim umikom julija leta 20. Povejte mi čisto špekulativno, če bi se generalmajster odločil, da prisluhne tem pozivom iz Prekmurja in prestopi ta pot Kučnico, oziroma reko Kučnico, potem takem se ne bi zgodila majska rdeča revolucija Vilmoša Tkalca v Murski Soboti, oziroma Murska republika, temveč bi že takrat bila nekako tudi ta del slovenskega ozemlja v narekovaju okupiran strani majstra. To je lahko tudi provokativno vprašanje, ne? Ampak zgodovinari se ne sprašujemo, kaj bi bilo, če bi bilo, ja. Ampak vseeno, ne? Verjetno res tega ne bi bilo. Ne? Je pa verjetno, to je tudi takole nezgodovinsko povedano, da je prav Rdeča republika, prav delovanje Bela Kuna in pa tega takole drugače problematičnega Tkalca, Vilmoša Tkalca, nekako pripomogla v Parizu, da je Prekmurje le prišlo, rekli, k Balkanu ali če hočemo smatrano k Zahodu, k zmagovalcem, saj je pravzaprav bolševizem, takšen ali drugačen, kot je pač bil pri Tkalcu oziroma v Prekmurju na Mačarskem, le nekako segal takrat najbolj na zahod. Ne? In seveda, to je nekako lahko ena paralela, kako daleč je tudi Rdeča armada leta 45 prišla in dejansko tudi do Kučnice oziroma glede na stare interese in potem vemo, kako so se te zadeve odvijale potem naslednjih še 10 let za Avstrijo, do avstrijske državne pogodbe, ko so vele sile dejansko odločile, kako Avstrijo neutralizirati med vzhodom in zahodom. Ampak zanimivo je pa nekaj, ne? Konec koncev, ko so se potopile barke, ne, je Vilmoš Tkalec z denarjem zbrisal v Avstrijo, ne v svoj vzhodni raj. Ja. No, tudi časopis Murska straža, ki sem ga omenil, piše seveda z enoterenskim zamikom, ker je bil tednik o vseh mogočih njegovih dogodkih v Murski Soboti na Goričkem v Grado oziroma Gornji Lendavi, kot se je takrat imenovala, tudi o pobegu, o tem denarju, o tem, da je potem bil izpuščen, ne, in da je pač pobegnil in tako dalje. Ampak mislim, da se je ta oseba pač takole drugače potem nekako izgubila v tem. In če zdaj malo špekuliramo, je to res bil en poizkus, ne, uvoza bolševizma, kot so ga takrat imenovali. In ob nekaj priložnosti se bo to verjetno še s kakimi dokumenti, kljub temu, da je 100 let preteklo, ne, skoraj, še morda našel kakšen namik, kako je še kdo drugi bil morda v ozadju teh dogodkov, ki so takole drugače podpirali ali pa zavirali bolševizem v Prekmurju. Povejte mi, bo dr. Ivan Ritarič s kakim svojim prispevkom nekako počastil stoletnico združitve matice, oziroma Prekmurja z matico Slovenijo? Glejte, o teh dogodkih smo pred kratkim na okrogli mizi Pazuja govorili, štirje zgodovinarji z različnih vidikov in prišli seveda do skupnega zaključka, da je center takrat Ljubljana, tudi generalmajster, ne, ki je bil vezan na Ljubljano, vemo, da so bili dogodki
zgleda pomembnejši za Ljubljano, za center na Koroškem, kot pa na Štajerskem, kaj šele v Prekmurju. Smo prišli do zaključka, da je pa vendarle interese velesil so prevladali na tem področju in vsi poizkusi komisiji delovanja na terenu, tako dr. Kovačiča, kot za Prekmurje dr. Slaviča in pa seveda za avstrijske strani, predvsem dr. Kamnikarja iz Radgone, avstrijske Radgone, so bili, če tako rečemo, brez zamere nekako manj vredni, ne? Kljub temu, da so vele sile pošiljali na teren svoje komisije, ki so na terenu gledale situacijo, saj so na primer na Apaškem polju tudi po verifikaciji, bi rekli, Saint-Germainske pogodbe v avstrijskem in jugoslovanskem parlamentu, ko so to ratificirali, še vedno rovarili in želeli, bi rekli, priključitev Apaškega polja Avstriji. Našel sem celo podatek, neke namige, da bi bili Avstrijci pripravljeni Radgono in pa Radgonski kot zamenjati za strnjeno Apaško polje, ker so se že takrat zavedali, da kljub temu, da so to dobili, so v tem kotu in da seveda to ni najbolj, jim ni najbolj ustrezalo. In če pogledamo nekako 100 let pozneje, vidimo, da z vstopom Slovenije v Evropsko unijo in z vsemi temi globalizacijskimi, bi rekli, dogodki, se je avstrijska Radgona spet znašla v enem kotu, saj je vse tisto, kar je pomenilo nekoč, ko je bila meja, vsa trgovina in tako dalje, cvetela na oni strani, je danes avstrijsko Radgona zopet v enem kotu in dejansko pozna tudi izselitev prebivalstva v druge dežele Avstrije. Tu bova naredila spoštovanje dr. Ivan Ritarič vejico zaradi dveh oglasnih sporočil. Izkoristite energijo sonca. Odločite se za sončno elektrarno na ključ Energije Plus. Sončno elektrarno na ključ vam postavimo le v nekaj korakih. Najprej vam pripravimo informativno ponudbo in po vašem naročilu sledi ogled objekta. Po ogledu vam pripravimo končno ponudbo in po njeni potrditvi tudi pogodbo za postavitev elektrarne. Vso dokumentacijo in soglasja vam uredimo mi. Poskrbimo za postavitev, zagon in prevzem sončne elektrarne. Delovanje sončne elektrarne lahko spremljate prek spletne aplikacije. S paketom Samo skrbna brezskrbnost pa za nadzor in vzdrževanje poskrbimo mi. Energija plus. Prenašamo energijo, ohranjamo ravnovesje. Greva k drugi monografiji vezani na obdobje povojnega dogajanja na območju kraja Gor Nadgona in Radgonskega kota, torej med 1945 in 1950 z posebnim poudarkom na UDV oziroma na takratno upravo državne varnosti oziroma UDBO. Prej sva končala z tem, da je bila Apaška dolina nemška, pa da je bil Radgonski kot slovenski po prvi svetovni vojni. Tudi po koncu druge vojne je bila Apaška dolina še vedno nemška, Radgonski kot pa slovenski. In zanimivo je nekaj, to, kar sem prebral, ta prostor pravzaprav ni poznal v času druge svetovne vojne nobenega revolucionarnega gibanja.
Ljudje so živeli vsakodnevno življenje, torej ni bilo ne partizanskih enot, ni bilo ničesar, ni bilo nobenih napadov na okupatorje in tako dalje. Pa vendar, novodobna oblast kaj je naredila? Lotila se je najprej verjetno nemških prebivalcev v Apaški dolini in jih hotela na silo preprosto izseliti oziroma jih, ne vem, poslati nekam. Ja, že, če se malo vrnem na prvo dizertacijo, prvo monografijo, prej omenjeni časopis Murska straža je že v letu 1920, to se pravi, ko je kraljevina dobila uradno Apaško polje, že nakazal eno idejo, kaj če bi to apaško nemštvo razselili. Ni zapisal izraza izselili, ampak razselili, verjetno bi to pomenilo v okviru Jugoslavije, kjer je seveda, stare Jugoslavije, kjer je seveda bila nemška manjšina precej močna, tudi v Vojvodine, Kočevske Nemce, Sorško polje in tako dalje. In seveda takrat predlagal, če bi do tega prišlo, da bi na ta pas Apaškega polja bi pa potem naselili ali ruske begunce po oktobrski revoluciji ali pa prekmurske brezzemljaše. Tam je zapisal, da bi potem rešili vprašanje agrarne reforme in teh brezzemljašev kmečkega proletarijata v Prekmurju. No, do tega takrat ni prišlo in je celotno obdobje stare Jugoslavije in severo do leta 45 Apaško polje še vedno imelo izrazito nemško večino prebivalstva. Glede narodnostnega boja in tako dalje je pravilna ugotovitev. Bilo je nekaj poizkusov in ustanovitve osvobodilne fronte in tako dalje, ampak do konca leta 41 je dejansko na tem področju bila zadeva zelo likvidirana z talci ustreljenimi v Mariboru in tako dalje. Tu ni bilo klasičnega delavstva, saj je bilo samo nekaj večjih privatnih firm, da tako rečem. In seveda ob koncu vojne se je na tem področju znašlo kar nekaj armad, se pravi umikajoča se nemška armada, potem rdeča armada skupaj z bolgarsko vojsko, jugoslovanska vojska. Tako je avstrijska Radgona, prej omenjeni Radgonski kot, bil zaseden od bolgarske, sovjetske in jugoslovanske vojske. In to je ostalo potem do julija leta 45, ko so se te tri vojske morali umakniti in so to področje po dogovoru velesil zasedle britanske angleške enote in potem tu ostale formalno do avstrijske državne pogodbe leta 55. Zdaj je pa potem glede na avnojske sklepe, podobno kot na češko-slovaškem Beneševi sklepi, pa prišlo do tega, da se naj dokončno reši, kot je se to reklo, vprašanje apaških Nemcev. Dokazano je, da je zadeve vodila UDBA, to je dokument iz leta 52, ki ga bom omenil pozneje. No in prva selitev apaških Nemcev je bila 3. 4. juli 45, ko so Nemce prepeljali do Radenc, jih tu v enem prostoru kina rekli, zbirali en dan in eno noč in jih potem prepeljali v znano taborišče Šterntal oziroma strnišče današnje Kidričevo. Tam se je dogajalo vse mogoče, imamo tudi zapisane spomine preživelih. Od tam so jih v manjših skupinah čez Šentil ali bi rekli čez mejo vrgli, kot pravimo Angležem na Koroško ali na Štajersko, ali pa potem v skupini, znana je ena taka ekspedicija 700 Nemcev čez Jesenice na Koroško v Podrožco, to je angleško taborišče zbirno bilo pri Beljaku. Druga, še to moram omeniti, nekatere pa so potem tudi spustili domov.
Tu je morda zanimivost to, da se je iz Avstrije, kamor se je v koncu vojne umaknil župan Apač Simenčič, se je vrnil nazaj, potem bil kar na polju v Lutvercih aretiran in Maribor vse na smrti in ustreljen. Še nekdo, Hecl, rekli, lastnik mlina, oljarne in tako dalje, se je podobno vrnil, tudi za njim se je zgubila sled in tako dalje. Druga faza, to pa je bila, kot pravijo viri, dokončna rešitev nemškega vprašanja apaških Nemcev, pa je bila selitev na v nedeljo 13. januarja 1946. V zgodnih dopoldanskih urah, to je bila nedelja, je s pomočjo vojske Knoja, to se pravi graničarjev, narodne milice Udbe, bilo z tovornjaki prepeljano v Radgono na železniško, v Gornjo Radgono na železniško postajo okoli 2200 apaških Nemcev. Tu so jim pobrali vse mogoče zadeve, iztrpali v te živinske trgovske tovorne vagone in jih preko Ljutomera, Međimurja, Mađarske prepeljali na Dunaj. Na Dunaju je pa nastal problem, ker so Sovjeti, namreč Dunaj kot Avstrije je bil razdeljen na štiri dele kot Berlin in Angleži bi bili pripravljeni te in rekli ljudi sprejeti, nekaj se jih je izhrcalo, večina je pa potem naivno verjela, da se lahko vrnejo nazaj in so se vračali. Vendar Jugoslavija ni hotela sprejeti te vračajoče se kompozicije in se je vlak ustavil na postaji oziroma pred postajo v Mura Kerasturu, to je v bližini Nač Kaniže. In tam je zaradi mraza težkih razmer umrlo 76 ljudi. Danes je tam ena spominska plošča oziroma spomenik na tistem pokopališču. Potem je Jugoslavija le pristala, da so se smeli vrniti in so se vrnili v Maribor. Tam, bi rekli, čez nekaj dni pa prepeljani po isti poti zopet do Jesenic. Pa čez v Avstrijo. Zanimivost, če je to, glede na prvo selitev julija, tu so zdaj bili iz tovornih vagonov pa premeščeni na potniški vlak in zopet prepeljani. Seveda, tu je potem na Koroškem so bili, bi rekli, v tem taborišču, dobili dokumente in potem imeli možnost se seliti ali izseliti in tako dalje. Morda še to, isti čas, to se pravi isti dan, isto nedeljo, 13. januara 1946, ko so ti ljudje bili pripeljani na železniško postajo, so se pa se je izkrcala prva ekspedicija tako imenovanih kolonistov, ki so po zakonu agrarni reformi in kolonizacije pa dobili potem zemljo. Če takole rečemo... Prišli so pa odkot? Ja, ti ljudje jokajoči odhajajo, oni pa z harmoniko, z zvezdo, Tito partije, Tito Stalin in tako dalje, pa grejo na Apaško polje, ker dobijo pravzaprav toplo ognišče, živino, premičnine, nepremičnine in tako dalje, zemljo. Seveda ti kolonisti, da še samo to povem, so bili pa potem čez mesec, dva, februarja, marca, že prvič razočarani, ker se je pa začela izvajati, začela izvajati akcija prisiljevanja v koze, to se pravi kmetijsko obdelovalne zadruge. Ti kolonisti so prihajali iz vseh mogočih okrajev takratne Slovenije, razen Primorske, ker na Primorskem vemo, da še meja ni bila dokončno oziroma vprašanje okrog svobodnega tržaškega ozemlja. Tako da v tej monografiji so omenjeni po podatkih, koliko so seveda bili dosegljivi, točno iz katerega političnega okraja je koliko družin prišlo.
In seveda, dokaz, ki sem ga prej omenil, želim zdaj interpretirati. Udba je leta 52 dobila navodilo, da mora v roku enega tedna točno preskrbeti podatke, koliko ljudi iz katerega kraja je bilo izseljenih. In to imamo ohranjeno, tako da je to dejansko zadeva bila sinhronizirana med enim in drugim. Morda še tu ena zanimivost, danes bi ljudje seveda drugače se pripravili na morebitno izselitev ali pa kolonizacijo. Takrat je slovenski poročevalec ali še kaki drugi časopis zopet obnovil to idejo že iz leta 20, češ kot Vojvodina za Črnogorce in za Liko in tako dalje primerna za kolonizacijo po izselitvi banatskih Švabov. Je tudi Apaško polje, bogata žitnica in tako dalje, bodoča Titova dolina, primerna za kolonizacijo. In tu imamo primere, da tudi lahko indirektno zračunamo, koliko ljudi se je doselilo, ker je dejansko, koliko je bilo izpraznenih kmetijskih enot, toliko so lahko naselili novih ljudi. No, še mogoče to na to prvo razočaranje ljudi iz leta februarja, marca 1946 kolonistov. Nekateri so se potem, kljub temu, da po pogodbi ne bi smeli, so se vrnili nazaj in potem v drugi fazi kolonizacije pa so prihajali tudi primorski Slovenci. Povejte mi, ta Radgonski kot, ne, zajema danes, kako bi rekel, nekdanje velike občine v današnjem času Ljutomer in Radgona. Ne? To je tam nekje okoli 29 tisoč prebivalcev, približno. Kako občutljiva je morala biti takrat ta komunistična oblast, da je v tem mejnem območju, ki je bilo popolnoma apolitično do konca vojne, v kratkem času aktivirala, našla, nekako angažirala čez 400 sodelavcev UDBE? Po branju dokumentov, pridobil sem okrog 15 tisoč dokumentov UDBE iz Arhiva Republike Slovenije in pa 146 zapisnikov okrajnega partijskega komiteja iz pokrajinskega arhiva Maribor, se vidi, da je oblastna oblast v Mariboru in center v Ljubljani in seveda partijska in seveda Beograd dajo izredni pomen obmejnemu okraju. Se je v vseh teh partijskih in udbovskih dokumentih vedno pisano, da je na drugi strani Mure ideološki nasprotnik, sovražnik, to se pravi kapitalizem, imperializem in tako dalje. Zato so sem pošiljali, kot je to bilo tudi v Prekmurju že po prvi svetovni vojni, zaupne, zanesljive ljudi iz Maribora, iz Ljubljane, iz Primorske, ker domačin ni bilo, rekli, zanesljivega partijskega domačega kadra. In seveda tudi apetiti ali pa še vedno nekje naivno prepričanje, češ, če nismo po prvi svetovni vojni dobili Radgonskega kota, Koroška in tako dalje, bi morda lahko še zdaj te zadeve. Tako je tudi UDBA potem pošiljala ljudi kot agente v Radgonski kot, imela tam svoje agente, ki so poročali o pomembnih zadevah za UDBO, za partijo ali tudi o banalnih zadevah. Imela celo človeka v vrstah angleške vojaško-obveščevalne službe, tudi šef okrajni šef žandarjev, sicer slovensko-koroškega porekla, je bil sodelavec UDBE. Srečevali so se v Radencih v nekdanje, zdaj žal že pogoreli kavarne, ker so bili izpolnjeni štirje pogoji, da so se lahko o vseh zadevah pogovarjali. In pa, kot ste omenil, v okraju, ki je štel okoli 30 tisoč ljudi in je obsegal sedanjo upravno enoto Gornja Radgona, to se pravi občine Gornja Radgona, Apače, Radenci in Sveti Jurij ob Čavnici in pa tri občine
izven sedanje upravne enote, to je Benedikte, Sveta Ana in Cerkvenjak, je na takšen ali drugačen način UDBA pridobila okrog 400 svojih sodelavcev in čez 200 še potem takovanih ožjih zvez. Ljudi je pridobivala na vse mogoče načine. Ugotovil sem, se je vse statistično obdelano, dva glavna načina. Prvi je način tako imenovani na podlagi patriotizma. To je, če zdaj malo pretirano povem, Tito partija, Tito Stalin, seveda do leta 48 do Informbiroja, NOB in tako dalje. Točenje po prsih, nošenje rdeče zvezde, predvsem v tej tako manj, že takrat imenovani Titove doline Apaško polje in pa na drugi način obremenilni material. Tu je statistično obdelano po teh vprašalnih polah, ki jih je moral vsak sodelavec ali kandidat za sodelavca UDBE izpolniti, so bili najrazličnejši pa najrazličnejši podsistemi, kako so človeka sprejemali na podlagi obremenilnih materialov. Če začnem pri duhovščini, problemi z veroukom ali problemi, bi rekli, kakega spolnega delikta pri duhovščini, potem pri kmetih problem skrivanja obvezne oddaje ali, bi rekli, kakšni verbalni delikti, pri fantih hude kazni, če se ni odzval ali se je približal državni meji kot potencijalni kandidat, da bo pegnil, če je bil fant vojaški obveznik. Tu imamo primer, da v sodbi piše za nekoga, da je imel namen, to se pravi, že namen se je kaznoval, ne pa sam pobeg. Sam pobeg, če zmejo tako ali drugače, navadnega državljana je pomenil dve leti zaporne kazni, če je seveda bil ujet. Imamo pa primere ljudi, ki so se pokesali in se potem vrnili in seveda dobili dvojno kazen za ilegalni prebeg v Avstrijo in potem za vrnitev. Seveda popolnoma jasno je, da je za vsem tem stala UDBA, ki je imela možnost tudi določene posege v sodstvo, v tožilstvo. Tu imamo primer neke zelo znane osebe, ki je potem bila sodelovec UDBE, ampak, kot pravimo, revolucija žre tudi svoje otroke. Tudi UDBA je žrtvovala svoje ljudi doma in v tujini. Leta 1959 je bil ali naj bi bil celo ustreljen. Da je... Kdo je to? Ja. Ja, to je uradno zadnji na smrt obsojeni in ustreljeni Franc Richterič Zaviter, ki je postal sodelavec UDBE z udbovskim imenom, kodnim imenom Franc Žmavc. No, morda to, da nisem v sorodu z njim, to je dokazano. Hočem povedati to, da je vplivalo na to, da je njegov pobeg v Avstrijo, ko so ga aretirali ob vrnitvi, bil nekako pozabljen. Imamo dokumente, ko je UDBA vplivala na tožilstvo, da je umaknila. Češ, on ni pobegnil z nekih političnih namenov, ampak takole bolj avanturistično. Tam je celo dobil tuberkulozo in tako dalje in postal je naš sodelavec in tak, ne? Povejte mi, ne glede na to, da se je partija trudila najprej skozi OF, da zajame ta plebs, ki je živel v tem radomskem kotu, je ni uspevalo pridobiti članstvo v partijo, zelo slabo, koliko sem videl po dokumentih, jim je šla ta akcija, pri UDBI so bili uspešnejši, kar se tiče sodelavcev. Najbolj zanimivo pa mi se mi je zdelo to, da so pravzaprav skrivali fijasko 11. novembra 1945 volitve v ustanovodalno skupščino. Tam je bil poraz na celi črti. Ja. Morda bi začel takole z eno svojo osebno izkušnjo, neki zelo znani prekmurski prosvetni delavec, tudi seveda prosvetni delavci so bili mnogi tudi politični delavci.
mi je nekako hitro po Titovi smrti priznal, da je tudi v Prekmurju prihajalo do presipavanja volilnih kroglic iz tako imenovane črne skrinje za kralja v Titove to ljudsko fronto. Tudi Radgonski okraj je bil na tapeti in v dokumentih UDBE in okrajnega partijskega komiteja, to je seveda bilo pa ljudem uradno neznano, so priznali to presipavanje. In morda ene zadeve še malo pred temi volitvami 11. novembra leta 45, mimo grede, takrat je uradno bil je bilo uradno prepovedano točenje alkohola, ne? Danes to uradno ni, ne? Na dan volitev. Malo pred tem, ko je šlo za pa slovenske ene volitve v republiško skupščino, pa je prišlo do tega, da je okrajna volilna komisija proglasila pa nekoga za zmagovalca, kljub temu, da so pa rezultati evidentno za več kot 2000 glasov kazali na zmago človeka iz Vidma v Čavnici, namreč Vidmo v Čavnici, Sveti Juri, to ime se je takrat še oboje uporabljalo. In zanimivo, da je potem šele Republiška volilna komisija rezultate spremenila, objavila pravilnega, ampak zanimivo, res zanimivo, da pa politično ali kako drugače pa ljudje, ki so bili v volilni komisiji, ki so nedvomno potvorili te rezultate, niso politično, kaj šele kako drugače bili, rekli, kaznovani za ta fijasko. Ne? Radgona je tudi pravim, tudi pozneje konec koncev je bila ves čas nekako v primežu UDBE, KNOJ-a, partije. V knjigi, ki jo je izdal pred leti doktor arhivskih ved Peter Pavel Klasinc govori o bandah, o teh križarskih bandah, ki naj bi jih preganjale milica in pa UDBA, ampak nekje sem tudi zasledil podatek, da je pravzaprav UDBA bila tista, ki je zato, da je ustrahovala prebivalstvo, sama ustanavljala te križarske enote. Ja, en primer je v knjigi moje tudi takšen, da je skupina dveh, treh ljudi, ki se je izdajala za križarje, prišla do nekega kmeta, zahtevala hrano, prenoščišče, ta je seveda pazljivo, premeteno, rekel ne, ne dajem nikomor, potem so mu pa povedali takole, to vse po dokumentih UDBE, češ partizanom ste dajali, tudi Nemcem ste seveda morali dajati, zakaj pa zdaj nam ne bi dali, ne? In potem so seveda pa dali. Ne? In čez par ur je pa prišla kontrola in jih je zaprla na račun tega, da so dali bandi hrano. Ampak UDBA je, to so ohranili dokumenti, zanimivo, zakaj so to ohranili, so pa potem le priznali, da so tu imeli neki drugi interes, takšen interes in pa seveda šlo je tudi za interese, da bi kakšnega kulaka, kot so ga imenovali, na tak način mu zarubili, zaplenili premoženje. So pa dejansko resnično tri velike bande, tako so namreč te ilegalne skupine UDBA imenovala in partija delovala, to je na področju Benedikta, Trojice, Oseka in tako dalje, Škamličeva banda. Ta je bila najbolj organizirana, imela resnično povezave do Salzburga, do takovanega kraljevega komiteja. Potem na Radgonskem področju banda Rada Ajleca, police Mele in pa na Ljutomersko-Radgonskem področju Jurkovičeva banda iz Hrastje Mota, ki je sodelovala z Šajnovičevo bando, z Prekmurjem delovala in tako dalje. No in prav pri tem zadnjem je prišlo do tega, da je bil kot 20-letni vodja te bande potem tudi
obsojen na smrt in ustreljen v knjigi, je med dokumenti tudi fotokopija tega zapisnika o izvršeni smrtni kazni, s tem, da pa bi med te bande lahko šteli tudi še kakšne druge manjše skupine, ki pa niso bile bande, ki bi nastopale dejansko proti sistemu, tako kot te tri, ampak kot kriminalci bi rekli in pa tudi so se oborožili ti posamezniki manjših skupin zato, da bi pobegnili v Avstrijo. V Avstrijo, na zahod iz najrazličnejših vzrokov, to je vse statistično obdelano, glede na to, kaj so ljudje potem pač povedali. Morda še to, da je to ni banda, ne, ampak človek je dejansko deloval proti sistemu po dokumentih hudbe, je pa bil znani radgunski komunist Ivan Štrafela Don, ki je potem zaradi pač nekih zadev, ki bi jih naj, kot so mu pač dokazali na sodišču, deloval proti sistemu. V knjigi je dokument 5-6 strani zapisnika, ko je okrajni partijski komitej zasliševal 3 ure pa pol maja leta 50, ko je pravzaprav že druga faza informiroja proti koncu. Ne? In je potem 27. oktobra leta 50 bil na sodišču v Mariboru pa obsojena, kot so zapisali v sodbi, na 8 let odzema prostosti s prisilnim delom, na 5 let odzema, posveda prestane kazni, 5 let odzema političnih pravic, pravic do nošenja odlikovanj, zaplemba premoženja, tega ni imel, zato mu niso zaplenili. No in potem je bil pa leta 55 po 5 let prestani kazni natančno pomiloščen in spuščen. Zanimivost tega je pa v nadaljevanju, da je pa potem obeh obiskih Tita v Pomurju leta 66 in 69 bil obakrat preventivno zaprt oziroma pridržan. Kot je tam eden, dva Radgončana, ki sta navadno bila malo preglasna v gostilni ali na cesti, tako da je partija in pa UDBA dejansko delovala še tudi, ljudi spremljala tudi po prestani kazni. Na koncu najnega pogovora, dr. Ivan Richterič, ta UDBA, ta partija še konec konca neformalno, ampak neformalno še vedno deluje skozi različne ljudi tudi v tej Sloveniji, pa vendar povedim v dveh stavkih, ko ste to pisali, ali se je kdo oglasil pa protestiral, ker se je spoznal oziroma, ker se je videl v dokumentih, papirih? Povedal bom takole, poznam, ker še živi čez 90 let star znani Radgončan, ki sem ga samo malo poskusil, da bi mi kaj povedal, sploh ne o UDBI, kamor je tudi želel in je dejansko bil sprejet. Zanimivo, da je imel kar 2 UDBOvski kodni imeni pozneje. Je rekel, ne, nisem bil zraven. Morda še to ljudje so me spraševali, tudi ob izidu knjige, kje si pa bil 20-30 let, da bi pred tem časom to dal na svetlo. In seveda moram povedati, da pred letom 91, morda še dosti let pozneje, do teh dokumentov ne bi imel dostopa. In pa ljudje, ki so takrat živeli, če bi vedel za njih, mi ne bi povedali. Morda samo ena reakcija je do zdaj bila, iz duhovniških vrst, ko sem omenil nekega duhovnika z dokumenti, da je bil sodelavec UDBE, se je oglasil njegov sorodnik in še en drugi doktor znanosti teologije, ki bo ta želela dokazati, da to ni res in tako dalje. Seveda bil je žrtev, ker takole drugače vsak, ki je bil pa, na podlagi patriotizma ali pa obremenilnih materialov ali ožje zveze celo
so bili takoli žrtve režima, žrtve take, ki so bile dejansko žrtve ali pa so se tudi zelo dobro obnesle v nadaljevanju tudi po sorodstveni liniji in tako dalje. Na koncu hvala lepa za prijeten pogovor, za številne stvari, seveda verjetno bi si želeli tudi vi sami kot zgodovinar po duši in po srcu, da bi takšne dokumente oziroma takšne monografije iz tega obdobja tudi drugi se lotili, ne vem, na Koroškem, na ne vem, Gorenjskem in tako dalje. To sem tudi zapisal na koncu dizertacije oziroma te monografije. Samega me mika še nadaljevanje tega in želel si bi, da bi se res našli mlajši, neobremenjeni, tudi sam moram povedati, rojen sicer ravno na sredini tega obdobja, ampak nisem imel nobenih interesov ne z leve, ne z desne, tako rečemo, ampak čisto znanstveno, strokovno obdelati te zadeve in gradiva je ogromno, samo treba je pogum najti čas in seveda se lotiti zadeve tako, kot je to strokovno potrebno. Hvala lepa še enkrat za pogovor in vse dobro. Mi pa se vidimo čez dni, če pa imate vmes čas, stopite do knjižnice, delovanje UDV v okraju Gornja Radgona in Radgonskem kotu v letu 45-50. Vse dobro, vidimo se čez dni. Srečno. Si želite učinkovit in sodoben sistem proizvodnje energije z znatnimi prihranki pri stroških za elektriko? Izkoristite energijo sonca. Odločite se za sončno elektrarno na ključ Energije Plus. Z lastnim virom energije boste ustvarili takojšnje prihranke pri stroških elektrike. Investicija v sončno elektrarno se vam bo povrnila v 8 do 10 letih. Sončno elektrarno na ključ vam postavimo le v nekaj korakih. Najprej vam pripravimo informativno ponudbo in po vašem naročilu sledi ogled objekta. Po ogledu vam pripravimo končno ponudbo in po njeni potrditvi tudi pogodbo za postavitev elektrarne. Vso dokumentacijo in soglasja vam uredimo mi. Poskrbimo za postavitev, zagon in prevzem sončne elektrarne. Delovanje sončne elektrarne lahko spremljate prek spletne aplikacije. S paketom samooskrbna brezskrbnost pa za nadzor in vzdrževanje poskrbimo mi. Energija Plus. Prenašamo energijo, ohranjamo ravnovesje.